tega pevske razvora harmonija, ki ga zopet prirejajo kot na domu mustični. Med nami lepo pozdravljam gospoda Počupana Tomaža Smoleta. Pozdrav pa velja pevcem gostujočega zbora UTRI, Univerze za tretje življenjsko obdobje z Grosupja, solistom ter instrumentalistom. Po vabilu so se odzvali tudi gospa Saša Koreša, predsednica Zveze kulturnih društev Ivančna Ljubica, predstavnica JSKD gospa Tina Žarovnik in ne nazadnje prisrčen pozdrav res veljal sem vam, ki ste si današnji večer vzeli čas za koncert Avsenikovih pesmi. Približno pol leta nazaj so nas pevke pevske, ženskega pevskega zbora Harmonija zbrale na istem mestu ob praznovanju 10. obletnice njihovega delovanja. Po 6 mesecih so nas zbrale ponovno s popolnoma novim programom, kar je vredno pohvale. Tokrat se nam bodo predstavili. Avsenikovimi pismini. Ja, res je, Avsenik. Slavko Avsenik, Vilko Avsenik, ansambl bratov Avsenik, original Oberkrajner, kako so ansamblu rekli v nemško govorečih deželah. Slovenski ansambl, ki je narodno zabavno glasbo ponesel daleč preko naših meja, celo na druge celine. Ansambl, ki v 37 letih delovanja izdal 120 plošč in kaset, na katerih je bilo preko 670 skladb. Nekje sem celo zasledila, da je bi napisali preko 1000 avtorskih skladb. Prodali so več kot 33 milijonov ploščnih kaset. Pripada jim tudi laskavi naslov, da je v njihovem repertoarju največkrat izvajana inštrumentalna skladba na svetu – Golica. In da so še vedno slovenska zasedba z največjim številom koncertov v svetu. Res graciozna zapuščina. In delček tega njihovega bogatega repertoarja bomo slišali danes večer v izvedbi ženskega pevskega zbora Harmonija pod vodstvom gospe Gabriele Cedilnik. V gosti so povabile prijateljski zbor UTRI iz Grosuplja, ki ga ravno tako vodi gospa Cedilnik, soliste Ivico Kocjan-Andrvič, Toneta Zalarja in Tineta Zibenika, ter instrumentalista Saro Mulh na klarinetu in Primoža Cedilnika na harmoniki. Pevke so današnji koncert otvorile s pesmijo, ki v sebi skriva naslov koncerta Ves v cvetju smehljal se je maj. Mesec maj. Mesec ljubezni, bežnih pogledov in zaljubljenosti. Kam se to vodi, kmalo zvezda. Thank you.
gospod Smole, Podžupan občine Ivančna Gorica, ki ga na tem mestu vabim, da nam spregovori nekaj besed. Prosim. Spoštovane, drage pevke, ostali nastopajoči, cenjena zborovodkinja in vsi danes zbrani, najprej hvala lepa za vabilo. Prinašam tudi lepe pozdrave, župana Dušana Strnada, ki se danes ni mogel udeležiti. In seveda najprej tudi hvala lepa za ta prijeten smoledanski vod, ki ponuja sladek obed še več v nadaljevanju. Bodi dovolj, kajti danes je ta večer namenjen tem krasnim ženskam, ki svoj prosti čas in ustvarjalno energijo združujejo v pevsko društvo Harmonija in mislim, da si vsi skupaj zaslužijo še en dober aplavz in bravo. Pesmi današnjega večera niso izbrane na ključno, prav tako niso razvrščene na ključno. Pozorno spremljajte zgodbo do konca. Začela se je nežno, mladostno, zaljubljeno, marsikaj pa sledi. Thank you.
Slavka Avsenika za začetnika tovrstne glasbe in ga poslušajo od malih nog. Ko so na radiju Slovenija komaj čakali četrtek in oddajo četrtkov večer. Potem smo pomes še taki, ki v puberteti nikakor nismo smeli slišati za to glasbo, ker pač nisi bil kul, če si to poslušal. In v puberteti moraš biti kul. Ampak se čez čas tudi to dojemanje spremeni. Spomnim se, da so bili v času moje osnovne šole redki učenci, ki so igrali harmoniko. Vem pa tudi, da je danes zelo veliko fantov in deklet, ki igrajo harmoniko. In je ni prireditve na šoli, ki bi minila brez harmonike. Za povrh vsega pa so te točke pospremljene z največjim aplavzom. Tako da se celotno mišljenje družbe kar zelo spreminja. Če se vrne na našo zgodbo, zaljubljenost je obrodila sadove. Otročiček raste, odrašča, marsikaj se mu pripeti. Yeah.
gospe na posamezne nastope ne pripravijo samo vokalno, ampak tudi stilsko. In kaj bi bilo najprimernejše kot dodatek današnjemu koncertu? Gorenjska narodna noša. Ker bi si zaupali uničile frizure, so se odločile za rute v treh barvah. In sicer rdeči, modri in vijolični. Rute so si na prsih spele z broškami, zraven pa seveda so običajno krilo in bela bluza. Obvezen del gorenjske narodne noše sta tudi Židana Marela in Cekrček, ki pa so jih velike pustile za odrju. Thank you.
da se bo po dvorani razlegal tudi moški glas, so pevke v posledku vabile mešani pevski zbor Vutri, Univerze za tretje življenjsko obdobje iz Grosuplja, ki prav tako deluje pod vodstvom gospe Cedinik. Gre za prijateljski zbor, saj oba zbora veliko, predvsem pa z veseljem, sodeluje tam. Seveda odidete v gostilno. Za veliko govorjenja pa grlo ne sme biti suho, to je znanstveno dokazano. Zatorej ga je potrebno blažiti. Zvečer doma pa rom-pom-pom.
lažje prepustite glasbi, drugi vneto spremljate besedila pesmi. Besedila narodno-zabavnih pesmi so resnično pomenljiva, marsikaj nam povedo. Za glasbo je v ansamblu bratov Avsenik skrbel Slavko Avsenik, priredbe je pisal njegov brat Vilko Avsenik, besedila pa so jim pisali med drugim tudi dr. Feri Sokvan, Ivan Sivec, Marjan Stare, Elza Budav in Zvonko Čamažar. Večini danes slišanih pesmi je besedilo napisal dr. Feri Sokvan. V življenju ne moremo biti stalno samo doma. Pa čeprav na koncu ugotovimo, da je doma najlepše. Treba je tudi kamniti. Začne se z bližnjimi kraji, nadaljuje čez mejo, na drugo celino. Ko pa se nam čas izteče, odvandramo na zadnjo pot. In 2. julija leta 2015 je v 86. letu starosti umrl Slavko Avsenik, kralj Polke in Valčka, ki so ga pokopali z vojaškimi častmi. Med mašo so v spremljavi orgel prepevali tudi naslednjo pesem, Kadar bom vadil. Thank you.
Avsenik. Da se Slavko in Bilko pišeta različno, ne gre kriviti duhovnikov, ki so pogostokrat nečitljivo zapisovali priimke v krstno knjigo. Ampak kriviti gre mnenje, da ima priimek Avsenik osnovo v Ousu, se pravi v žitu, zatorej Avsenik naj ne bi bilo dovolj slovensko. Na to se je skliceval tedanji begunski župnik, ki je očitu Ivanu Avseniku svetoval, naj otroke preimenuje. Pri treh je šlo brez problema. Slavko pa se je uprl. Se je bil takrat v svetu smučarskih skokov že prepoznaven po priimku Avsenik in je Avsenik tudi ostal. Izbrana sedma kitica.
učiteljica Prešernove zdravljice, ki jo je oplazbil Stanko premrl, vemo vsi. Da pa se je za ta laskavi naslov potegovala tudi Avsenikova pesem Viharnik vrh gora, jaz nisem vedela. So pa kasneje omenjeno skladbo izbrali za himno občine Radovljica, kamor Avsenikov rojstni kraj, Begunja na Gorenjskem, tudi sodi. Ivan Sivec se v knjigi Viharnik vrh gora spominja, kako ga je Slavko poklical in mu rekel: "Če moreš, pridi v Begunje, veš, imam novo vižo." Potem mu je na klavir zaigral osnovno melodijo, zavel refren, ki je v skoraj vseh njihovih pesmi skrival tudi naslov. Sivec me je melodijo posnel in doma razmišljal o besedilu. Slavko pa mu je še rekel: "Veš, takole sem razmišljal. Marsikaj smo doživeli, marsikatero poleno je zletelo pod naše noge. Marsikje nas niso razumeli, pa vendar smo obstali. Ne samo mi, temveč mi vsi, naša pesem, naša glasba, Slovenci sploh. A se ti ne zdi, da smo kot viharnik vrh gora?" Thank you.
ga enkrat konec in tako so tudi pevke ženskega pevskega zbora Harmonija pod vodstvom gospe Gabriele Cedilnik koncert Avsenikovih pesmi pripeljale skoraj do konca. Besedo predajam gospe Jožici Lampret, predsednici zbora. Spoštovani, vsaka, tudi ljubiteljska dejavnost, potrebuje podporo okolja, v katerem deluje. In danes bi se rade pevke Harmonije zahvalile vsem, ki nam stojite ob strani in nas podpirate. Hvala vam, dragi obiskovalci in obiskovalke, naši dragi domači in prijatelji, da ste danes tu in da ste se pustili zapeljati našim melodijam. Za finančno podporo in pomoč se zahvaljujem občini Ivančna Gorica in gospodu Tomažu Smoletu za prijazen nagovor. Hvala lepa. Javnemu skladu za kulturne dejavnosti in Tini Žerovnik. Zvezi kulturnih društev občine Ivančna Gorica. Milanu Jevnikarju. Iskrena zahvala in hvaležnost pa našim gostom. To so Mešani zbor U3 Univerze za tretje življenjsko obdobje Grosuplje. Z njimi smo v teh letih stkali trdne vezi, sodelovanja in prijateljstva. Predsednica zbora, gospa Dora Adamič. Solisti zbora so bili že cirkuče v prvi vrsti. In sicer sopranistka Ivica Kocjan Andrej. Tenorist Tone Zalar. Basist Line Zibelnik. Mlada virtuozinja Sara Mulj. Suvereno, kot znala ona, popelje
program do skorajšnjega konca. Na koncu pa, kot se spodobi, sledi podelitev najvišjega priznanja. Zlata zahvala in pohvala naši mentorici in prijateljici, zborovodkinji Gabrijelice Vilnik. Vedno nas pohvališ, s tem dvigaš našo samozavest in optimizem in razbliniš naše dvome. Iskrena hvala. Gotovo ste opazili, kako lepo je danes okrašen naš oder. Kot vsako leto je tudi letos za cvetje poskrbela cvetličarka Branka. Tudi njej hvala, čeprav je ni tu. Poleg tega, da imamo lepo okrašen oder, gremo tudi v korak s časom. Programski list in slike gora je na PowerPoint pripravil Ivan Rjavec. Snemanje koncerta pa je opravil gospod Brane. A je danes tu? Je še tu? Je še tu? Gospod Brane, torej je posnel koncert in ga lahko vsi doma ogledate na YouTube na Brane 5. Rada povedala še nekaj. Kadarkoli se zbere, kjerkoli se zbere in kadarkoli se zbere skupina ljudi, ki ima skupne interese in želi nekaj ustvariti, potrebuje vodjo, ki to skupino pelje naprej, ki odloča o določenih stvareh in seveda, ki je nekako glava družine. Pa ne bo to doma, ne bo to v šolskem razredu, ne bo to v občini državi, kjerkoli. In tudi naš zbor Harmonija ima vodjo. In od vodje je pravzaprav odvisno, kako uspešna je vsaka skupina. In po vašem aplauzu so reče naša skupina tako uspešna. Hvala v svojem imenu in tudi seveda v imenu nas vseh zahvalila naši šefici. Darin Pipeta. Televizijskega voditelja, žal že pokojnega, Janeza Čučka. Ostanite še naprej z nami. Torej, želim vam lep večer, po druženju in prijetnem hrabljanju. Prosila bi vas, da nam malo zdaj priskočite na pomoč in ob končanem koncertu torej pospravite stole na levo in desno stran, da bomo potem lahko pripravili prostor za prijetno druženje. Hvala lepa in sledi.